Se Metod in poslušate Radioaktivno. Metod se mi je pridružil, zdravo. Lepo zdrav. Si pričakoval tak odziv na prvo skladbo, ko se zberemo? Iskreno ne. Pač upal sem in moram povedati, da sem zelo hvaležen, da je bil tak lepi odziv, ja. Dobro si zažgal, bi temu lahko rekli. Hvala. Mislim, da več od 100 tisoč ogledov na YouTube. Da, tako sedaj smo prišli na 116 tisoč ogledov na YouTube, ker sem res moram povedati, da sem zelo hvaležen za vsak ogled. Je bila potem tudi to motivacija za nadaljne ustvarjanje in novo skladbo? Zelo, res, to mi je dalo ful neko posebno motivacijo, da vidim, da sem na pravi poti, ja. In druga pesem je naslovljena Mana. Tako, druga pesem je pa naslov Mana, kar verjetno ne vete točno, kaj je pomeni, je tak? Zato te bom tudi vprašal, kaj to pomeni. Ja, dansko Mana ima več pomenu, ampak v mojem primeru je to ime punce, s katero sma nekaj imela in pač sem to pesem dansko posvetil njej, ampak seveda tudi ljudem, da se pač najdejo v tem komadu. Je Mana pravo ali izmišljeno ime? Je pravo ime, pravo, čist pravo. Si pa skladbo tokrat zapakiral nekoliko drugačne ritme. Da, sedaj smo šli malo bolj v trap varianto stila glasbe in pa seveda malo bolj tudi v moderno, kar tudi moja generacija in pa to pač rajši poslušajo. Taki bolj melodičen trap. Tako, melodičen trap. Je scenarij za skladbo resnična zgodba? Pa ja, pa ne. Mislim, ja je, pač delno, no. Pač zgodba predstaviti to je, kar je bilo, seveda, ampak malo pa je tudi igre, seveda, tako kot vsaka. Če pa to povežemo še z video spotom, potem pa, lahko bi bilo realno. Ja, to pa je res. Kaj ti video spot je zapeljil? Ja, najlepša hvala, ja, se smo ga kar dolgo snemali. Smo ga snemali 12 ur, pa vsi smo se prehladili, zato ker smo snemali na minus 2 in pač na minus 5, tak da je bilo zelo zanimivo, ja. Kot pa videti, si se dobro živel. Ja, najlepša hvala, ja, sem se potrudil. Pa tudi plesni koraki ti zelo dobro stečejo. O, najlepša hvala, ja, to se tudi trudimo. Sedaj sem tudi, da povem, da se malo pohvalim, da smo z mojo koreografinjo Rebeko Stroško smo odprla svojo plesno šolo na Ptuju, tako da se tudi tam zdaj učim jaz in plesati, pa to, tako da smo polni akcije. Potem pa seveda bote verjetno vabila še tudi druge, da pridajo, da se pridružijo. Ja, z največjim veseljem, vsi so dobro do sve. Metod, nova skladba je sedaj med poslušalci, kako naprej? Naprej že delamo nove projekte, nove ideje, da se čim bolj predstavimo ljudem, da ljudje začutijo to, kaj delam, tako da polno imamo pred sabo. Bova pa midva sedaj ta novo spustila tudi v ušesa poslušalcev, zato bova povabila v našo družbo še Mano. Z veseljem. Baby, baby, samo tvoj dotik osvobodi, to znaš le ti. Yeah. Baby, baby, v tebi je toplo, dava si vse, dušo in telo. Zlijeva se v meno noč, prekratka se zdim, ob tebi se zbudim. Z drugega planeta v vesolju je ta, poslušam tvoj utrip. Mana, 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 ne bo.
tega planeta v vesolju je ta. Poslušam tvoj trip. Mana, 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 nebova se spreminja, bilava kar čutiva.